Atlanta je rojstno mesto Coca-Cole, gostila je olimpijske igre, ima najprometnejše letališče na svetu. Le da to ni tista Atlanta. Ta je majhna, v Illinoisu, pozabljena od sveta, pozornost mora pritegniti drugače. Recimo z obcestnimi velikani, njihov muzej je tukaj, glavni pa tale z vročo štručko. Dokler je ta mož še imel v rokah sekiro in jo je vlekel po tleh, je ustvaril veliki kanjon. Vsaj bajke tako pravijo. Miami, Florida, sonce, plaže, glamur, a ne tale v Oklahomi, tale je menda bolj pristna Amerika. Še prebere se drugače, tukaj Miami, ker so tu še danes doma staroselska plemena, to je njihova prestolnica, kar 5 plemen ima tu svoj sedež. In prav zaradi števila igralnic v lasti staroselcev Miami pravijo tudi Las Vegas v Oklahomi. In potem je tu še največja geografska zmeda med vsemi. Gremo v Kansas. Grega, po moje nismo več v Kansasu. Toto? I have a feeling we're not in Kansas anymore. Ker sva na napačni strani ulice. Na eni strani je zvezna država Missouri, na drugi država Kansas. Na robu mesta Kansas City, ki je, kako zelo logično, v Missouriju. Smo še skupaj, ne? Saj je vseeno, tu se stikata dve izjemno različni razmišljanji. V državi Kansas so bili dolgo do alkohola izjemno strogi, Missouri se je na to požvižgal. A človeška iznajdljivost je brezmejna, sploh takrat, ko pride do meja. Prodajna mesta za gorivo so bila v zvezni državi Kansas. Plačilno mesto in prodajno mesto za alkohol pa v notranjosti zgradbe v zvezni državi Missouri. Birokratski zaplet, pragmatična rešitev. Za prehod meja ameriških zveznih držav namreč ne potrebujete ničesar. Missouri sicer ima dolgo pivovarsko zgodovino, Nemci so jo prinesli sem, zato vsem prepovedim navkljub nikoli niso zares povsem omejili točenja alkohola. Na svoj upor proti prohibiciji so v Kansas City oziroma Missouriju še danes zelo ponosni. Ker brez njega ne bi imeli tako slavne džezovske tradicije. Če na hitro nazaj k Doroti, nihče zares ne ve, kje je bila doma, nekaj kansaških mest se o tem prepira, nekje sredi velikih ravnin koruze, pšenice in tornadov. Tam je za Američane pravi dom.